Spoštovane gledalke in gledalci, v adventnem hvalospevu slišimo tiste čudovite besede, da bi vas našel Gospod zbrane v molitvi in vesele v prepevanju njegove slave. Prav to vam želim za praznik Gospodovega rojstva, da bi ga v krogu svojih družin priživeli v molitvi in v veselju, v prepevanju njegove slave, slave, ki se je razodela z odčlovečenjem in z rojstvom Božjega Sina. V prihajajočem se letu, ki bo verjetno zelo odgovorno in težko za vse državljane in državljanke v Sloveniji, pa tudi za nas kristjane, pa naj nas povezuje misel, da je edinost tista moč, ki premaga vse ovire. Zato bodimo kristjani, graditelji mostov.